Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v novicah na Nova 24 TV. Kakšno je življenje in kakšna je smrt na obalah Gangesa? Pogrebniška dejavnost za marsikoga predstavlja vir zaslužka oziroma vir preživetja. Gre za naporno delo, v hinduistični mitologiji je njihov položaj, družbeni položaj, nedotakljiv. Pozno je že, ko Bahadur Čudari s ceremonijalnim maslom poškropi ogromne goreče pogrebne grmade na bregovih Gangesa. Čudari je sicer nepismen, reven in izhaja iz nižje kaste, hkrati pa je tudi četrta generacija iste družine, ki opravlja pogrebne dolžnosti v Varanasiju, enem od najsvetejših mest v Indiji. V hinduistični mitologiji pa je njegov družbeni položaj nedotakljiv. Čudari je namreč čuvaj plamena, ki nadzoruje, da sveti plamen na zemljišču za kremiranje nikoli ne ugasne. Hinduisti namreč verjamejo, da se na takšen način osvobodijo iz nenehnega cikla življenja in smrti. Pogrebniki smo odgovorni za trupla, ki prispejo sem. Naše delo je kremacija pokojnikov s tradicionalnimi obredi in ceremonijami. Na tak način dosežejo stanje mokše ali odrešenja. Mesto Varanasi je raj in tisti, ki so kremirani tukaj, gredo naravnost v nebesa. Čudari pripada majhni skupnosti pogrebnikov, imenovani tudi doms, ki prebivajo stalno poleg gorečih pogrebnih grmad v Varanasiju. Ta dejavnost v omenjenem mestu poteka brez prestanka in von po smrti dobesedno visi v zraku. Obredni pogrebniki na zemljišču, namenjenem za kremacijo, družinskim članom pokojnika podajajo goreče bakle. Leti na to prižgejo lesene pogrebne grmade, ki so posejane po bregovih Gangesa. Kot je še pristavil Čudari, si z mrtveci služi svoj vsakdan. Varanasi je posebno mesto in privlači množice ljudi od vse povsod. Sem so pripeljali tudi trupla iz tujine, ki smo jih kremirali. In potem, ko se trupla pokojnikov zavita v bele mrtvaške prte in potrese na svetovi ogniča spremenijo v pepel, pogrebniki zberejo omenjene preostanke, ki jih nato raztresejo v Ganges. To je v grobem vse delo omenjenih pogrebnikov. Čudari tudi pravi, da pogrebniška skupnost živi od darov, ki jim jih prinesejo žalovalci. Nekateri, da si komaj da lahko privoščijo kremacijo, zopet drugi pa velikodušno plačajo prav vsem udeležencem v omenjeni ceremoniji. Cena kremiranja se giblje od $2 navzgor in ob dobrih dnevih Čudari lahko zasluži tudi do $75. V Varanasiju je okoli 600 družin, ki se ukvarjajo s pogrebništvom. Tako da lahko vsakdo pride na vrsto in si na tak način zasluži za življenje. Čeprav zaslužek ni ravno velik, pa po Čudarjevih besedah obstajajo tudi druge možnosti. Kljub pomembnosti njihove vloge v pogrebnem ceremonijalu prihajajo obredni pogrebniki iz najnižjih stopenj indijskega kastnega sistema. Vsi so na tak ali drugačen način vključeni v dejavnost kremiranja. Tako nekateri vzdržujejo ognje, zopet drugi sestavljajo lesene pogrebne grmade, drugi pa prodajajo cvetje in drugo okrasje za pogrebno slovesnost. Najvišji položaj, po katerem hlepi vsi, pa je kralj zemljišč za kremacijo, ki pa ni stalen položaj, ampak rotira med družinami pogrebnikov. Imetniku tega naslova pripadajo vpliv, čast in dodatni milodari pri kremiranju. Včasih sonce neusmiljeno žge od zgoraj, žge pa tudi vročina od pogrebnih grmad. Takrat nekateri pogrebniki zbolijo, potrebujejo zdravniško oskrbo, se zaradi vročine začnejo bruhati. Pogrebniško delo pa je vse prej kot lahko. Upepelitev enega trupla lahko traja tudi do 18 ur, vsta čas pa morajo pogrebniki biti navzoči. Prav tako velika vročina, ki se sprosti ob gorenju pogrebne grmade, slabo vpliva na zdravje pogrebcev. Čudar je sicer želel, da bi njegova sinova ubrala drugo poklicno pot v njunem življenju. Vendar sta oba pustila šolo in sledila svojemu očetu. Tako bosta že peta pripadnika generacije iste družine, ki opravlja svete pogrebne dolžnosti v Varanasiju. V gorenjskem biseru se danes začenja že 13. strateški forum Bled, eden najpomembnejših zunanjepolitičnih dogodkov v Sloveniji in odmevno stičišče politikov, gospodarstvenikov in predstavnikov akademske srenje. Letos bo forum posvečen premoščanju razlik. Evropske borze so v nov trgovalni teden vstopile s padci indeksov, medtem ko se v Frankfurtu vrednost evra krepi.
Med vlagatelji še vedno odmevajo predvsem napeti trgovinski odnosi med ZDA in Kitajsko, ki so se še dodatno zaostrili po napovedih ameriškega predsednika Donalda Trumpa o uvajanju novih carin na kitajski uvoz. V Parizu je v nedeljo zvečer moški, ki je bil oborožen z nožem, napadel več ljudi in jih pri tem ranil 7. Zdravstveno stanje 4 ranjenih je kritično. Napad naj bi izvedel Afganistanec, ki so ga že prijeli. Po navedbah preiskovalcev zaenkrat ni dokazal, da bi šlo za teroristični napad. Nedolgo nazaj prizorišče hudih bojev med uporniki in vladnimi silami je sedaj za stotine učencev postalo kraj, kjer bodo hodili v šolo, pridobivali znanje in tako upali na boljšo prihodnost. Gre za mestece Kafr Batna, blizu Damaska. Predirljiv zvok zvonca je naznanil začetek pouka in na stotine učencev se je pognalo v razrede v Kafr Batni, v mestecu blizu Damaska, ki je samo pred nekaj meseci bilo prizorišče hudih bojev med uporniki in vladnimi silami. Kafr Batno so vladne sile zasedle letos pomladi po siloviti ofenzivi, v kateri so opozicijske frakcije, ki so se v mestu zadrževale skoraj 5 let, morale priznati svoj poraz. Spopadamo se z nekaterimi težavami, saj ne vemo, po kakšnem učnem programu so jih poprej učili, katero stopnjo so dosegli in katero ideologijo so jim ubijali v glavo. Torej je na nas, da popravimo zatečeno stanje. Povrh vsega se soočamo s slabim stanjem šol, nekatere so sicer obnovili, na cestah pa je še veliko odpadnega materiala, zaradi katerega šolarji ne morejo oditi domov. Po podatkih sirskega ministrstva za izobraževanje se je tudi v Siriji v šolo odpravilo več kot 4 milijone učencev na območjih, ki so pod nadzorom vlade. Batul Žardani je učiteljica arabščine, ki je pred 5 leti zbežala v varno zavetje Damaska, vendar se je vrnila letos pomladi, ko je Kafr Batna zopet prišla v roke vlade. Kot sama pravi, se še vedno navaja na novo nastale razmere, prav tako kakor njeni učenci. Posledice vojne so še kako prisotne v zavesti njenih učencev, in jih bodo zaznamovale za vse življenje. Naša šola ima 19 učilnic, vendar pa se bo njihovo število moralo povečati zaradi veliko večjega upisa učencev, kot pa smo jih pričakovali. Vsak dan se upiše do 70 novih učencev, tako da moramo vsak dan ažurirati številke upisanih. Šolska administracija se utaplja v birokratskih opravilih, saj se s prihodom miru v Kafr Batni v šolo vpisuje vse več učencev. Na področju vzhodne Gute je okoli 50 šol, vendar pa sirske oblasti zaenkrat še nimajo nobenih statistik glede števila vpisanih učencev. Samo v mestu Kafr Batna je zgolj pred kratkim svoja vrata odprlo 6 šol, čeprav so nekatere od njih v slabem stanju. V državljanski vojni, ki je izbruhnila leta 2011, je bila resno poškodovana šolska infrastruktura. In po podatkih ministrstva za izobraževanje je bilo do sedaj obnovljenih okoli 5000 šolskih poslopij. Poprej so nekatere predmete umaknili iz učnega načrta, kot na primer državljansko vzgojo, druge predmete pa so poučevali v skrajšani obliki. Odločiti smo se morali med angleščino in francoščino, prav tako pa smo imeli veliko verskih predmetov. Povrh vsega pa je vse skupaj potekalo v negotovih razmerah z bombardiranjem in prisotnostjo raznih oboroženih skupin. Veliko učencev je umrlo zaradi oboroženih spopadov in vsakodnevnega bombardiranja v vzhodni Guti. Nekateri pa so zbežali na varna področja na severu Sirije. Začetek novega šolskega leta je prinesel veliko olajšanje prebivalcem omenjenega področja, saj imajo vtis, da se njihovo življenje počasi le normalizira. Z nami v studiu je voditelj oddaje Dialog in urednik Aleksander Rand, ki bo podrobneje predstavil delo na spletnem portalu nova24tv.si. Aleksander, prav lepo pozdravljen. Ja, prav lepo pozdravljen. Pozdravljene tudi vse gledalke in gledalci, ki trenutno spremljate novice na Nova24TV. Tudi na našem portalu mnogo zanimivega branja. V nedeljo se je odvil dogodek Družinski dan Slovenske demokratske stranke. Zabavno je bilo, veliko je bilo članov stranke, veliko tudi mlajših z družinami. In tam je bilo povedano, da levica, globalna levica in pa seveda predvsem ta vlada želijo razgraditi tisto osnovo zahodne civilizacije, kar je družina, želijo odpraviti vero, želijo odpraviti raso, želijo odpraviti vse, kar nas dela zahodnjake in evropejce. Seveda pa je na prvem
mestu družina kot osnovna celica družbe, za kar pa je že oče marksizma Karl Marx povedal, da je prva stvar, ki jo je treba definitivno uničiti, da bo prišlo do komunistične revolucije na Zahodu. Druga novica se tiče prihoda ilegalnih migrantov. Več kot 10 000 naj bi jih bilo na poti v Slovenijo. Odvisno je samo od tega, koliko dolgo bodo bosanske oblasti in pa potem hrvaška policija na meji zdržale ta pritisk. Zima se bliža, vsi, ki so na poti, bodo želeli čim prej priti v ciljne države. Glede na azilno zakonodajo pa Slovenija, pazite, ni zgolj prehodna država, ampak postaja ciljna država. Mnogi od migrantov, ki smo jih srečali v Veliki Kladoši, so dejali, da hočejo priti v Slovenijo, si tukaj najti ženo in ustvariti življenje. Zadnja novica, zanimiva za branje, pa se tiče islamske skupnosti v Sloveniji. Videli smo pred 3 leti, ko je mufti Nedžad Grabus dejal, da džamijo v bistvu gradijo za Slovence, kajti čez 20 let bodo vsi Slovenci muslimani. Napoved, ki je grožnja nasilnega poislamčevanja, ki je grožnja nasilne spremembe vere, nasilne spremembe ustavne ureditve, kajti verjemite, če se zgodi prevzem strani islamskih radikalnežev v Sloveniji, bo šeriatsko pravo naslednja stvar na agendi, tam pa ni nobene od pravic, ki jih uživamo v svobodni zahodni Evropi. V kategoriji novice si lahko preberete tudi druge novice iz Slovenije, seveda tudi naše odlične kolumne. Danes piše Vinko Vasle, kot vedno prodoren in dober. V kategoriji lokalno si lahko preberete tiste zgodbe bolj iz lokalnih okolij, če vas ne zanima toliko državna, ampak bolj lokalna politika. Seveda pa gremo še naprej. V kategoriji svet si lahko preberete svetovne novice, ki prihajajo iz vsega sveta, toliko, da veste, v kakšnem svetu živite. Žal pa vedno več novic iz tujine pomeni novice o terorističnih napadih islamskih skrajnežev. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, toliko za enkrat o portalu. Pridite, kliknite in preberite najbolj sveže novice na našem portalu nova24tv.si. Še enkrat hvala za pozornost, sedaj pa vračam besedo voditelju. Hvala, Aleksander, in uspešno delo še naprej. Popoldne bo po večini sončno, živo srebro se bo povzpelo do 30 stopinj Celzija. Podobno bo tudi v prihodnjih dneh. Sledi vremenska napoved. Danes bo po večini sončno, zjutraj bo po kotlinah megla. V gorskem svetu lahko popoldne nastane kakšna kratkotrajna ploha. Najvišje dnevne temperature bodo od 24 do 28, na Goriškem do 30 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj bo po nižinah megla. Najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 15, ob morju 17, najvišje dnevne od 25 do 30 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo po večini sončno in toplo, zjutranjo meglo po nižinah. Nad zahodno in srednjo Evropo je območje visokega zračnega tlaka. V višinah priteka k nam severozahodnimi vetrovi topel in suh zrak. Nocoj ob 20:10 ne zamudite večerne oddaje Dialog. Z vami bo voditelj Aleksander Rant, njegov gost pa bo magister Bernard Brščič. Drage gledalke, spoštovani gledalci, mi pa smo z vami v novicah vsako uro. Ostanite v naši družbi in lep dan še naprej.